Evo me nazaj. In kot rečeno, danes nadaljujemo s pregledom Tjaše Dorelaj in njenih čudovitih, fantastičnih videov. Stresi, stresi, stresi. Ampak njeni nasveti niso vedno tako vsakdanji, kot tresenje prsi ali pa paritveno brundanje na zmenkih. Tjaša je seveda medij, kar pomeni, da se njeni nasveti velikokrat poslužujejo tudi nadnaravnega. A že sodeluješ z angelčki parkiranja? Z angelčki parkiranja. Verjetno je tvoj odgovor ja. Ja, valjda je odgovor ja. Kdo pa še ni začel sodelovati s to zadevo, ki si jo izmislila 15 minut nazaj? Če pa ne, potem poglej ta video do konca. Ko se pelješ in iščeš parkirno mesto, samo daj namero, da angelčki parkiranja zate najdejo parkirno mesto. In vedno ga boš našel. Vedno. Če pride 10 ljudi na parkirišče z 9 mesti in vsi dajo namerom angelčkom, da bojo parkirali, jih naložijo na šleper. Zato, ker bodo angelčki parkiranja poskrbeli, da te bo na pravem mestu čakalo parkirno mesto. Je pa dobro, da to namero oddaš v vesolje, malce predno prideš na lokacijo, kjer iščeš parkirno mesto. Ja, ne moreš se zadnjo sekundo spomniti in kar pričakovati, da bojo zdaj vse rešili. So angelčki parkiranja, ne planiranja. Sama že, ko se usedem v avto doma v garaži, dam namero, to je moja lokacija, tam želim najti parkirno mesto in angelčki parkiranja zrihtajte. In veš kaj? Vedno uredijo. Tako da poskusi in mi potem poročaj, kako ti bo šlo. O moj bog, jaz sem vedno mislil, da za dobiti parking moraš štartati 10 minut prej od doma, da kaj najdeš. Ampak zgleda sem se ves čas motil. Dej, Tjaša, zrihtaj nam še kakšen tak namig. Mogoče probaj, če tudi v avtu, lahko namesto, da se pripneš s pasom, samo sodeluješ z angelčki karambolov, pa sporoči, kako je šlo. Kaj pa recimo, če bi rad za YouTube Premium plačal manj, rabiš pol sodelovati z angelčki spletnega nakupovanja? Ne, izkaže se, da rabiš samo dober VPN. Jaz sem si nastavil lokacijo v Argentino in naenkrat rabim plačevati pol manj za isto stvar. Če bi tudi vi radi take ugodnosti, preizkusite Surfshark preko mojega linka v opisu. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prikrije vašo lokacijo na internetu. In zakaj je to dobro? Zato, ker javna omrežja niso lih super varna. Zato, ker je ameriški Netflix preprosto ful boljši od našega. In zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torrente vi pobirate in zakaj. Recimo, če gledate kakšne dekleta na internetu, ki sproščajo stres tudi izven mojih videov. Poleg tega vas pa njihova dodatna storitev Surfshark One zaščiti tudi pred virusi in drugimi nezaželenimi vsebinami. Ne boste dobili nižjih cen samo na YouTube Premium, ampak tudi na Surfsharku, ker trenutno lahko dobite z njihovo ekskluzivno Black Friday ponudbo dodatnih 6 mesecev zastonj. Tako da uporabite mojo kodo Marko, da boste lahko izkoriščali nižje cene in prišli tudi do vsebin, ki so drugače pri nas zaklenjene. Fuj to, Netflix! No, zdaj pa pejmo nazaj na video. Danes ti bom pa zaupala eno tako super vajo, ki 100% deluje. Milijon procentno! In sicer enkrat sem se znašla v situaciji, ravno sem se selila v novo stanovanje in sem se pogajala za višino najemnine. In sem se obrnila na svoje angele in sem rekla, kaj naj naredim, da se dogovorim za tako najemnino, kot si jo jaz želim. In so mi angeli rekli, ja, samo pošli nas, angele, tja, da se zmenimo z angeli lastnika tega stanovanja. In se bomo mi vse dogovorili. Samo angelčke pošlješ, problem rešen. Za pogajanje za stanovanje, za dobiti službo, za odmašiti školjko. V imenu očeta in sina. In sem se potem res usedla in sem rekla, dragi moji angelčki, pojdite do angelčkov te osebe in se dogovorite, jaz bi rada dala toliko za to stanovanje. In naslednji dan pridem tja na lokacijo, stopim noter v stanovanje in se lastnik obrne k meni in reče, veš kaj, ponoči sem dobil idejo, kaj če bi midva znižala najemnino na toliko. Kar on je znižal najemnino pod tržno ceno sam od sebe. So tvoji angelčki grozili njegovim otrokom, ali kaj se je tle zgodilo? Mislim, če ti neki glasovi govorijo, da si delaj finančno škodo, je malo za se zamisliti, če so to res angelčki ali Satan. In je on meni dobesedno znižal najemnino na točno takšno številko, kot sem jo bila jaz pripravljena plačati. In takrat sem ugotovila, da to resnično deluje. Wow, imam nadnaravne moči? Gremo jih izkoristiti, da se okoristim na račun drugih.
Dragi angelčki, rečte mojim kolegom, če mi posodijo denar. Pa ne samo za ta način, za vse stvari, katere se moramo zmeniti. Samo pomisli, kaj želiš, da se zgodi in pošli svoje angelčke k angelčkom druge osebe, da se zmenijo zate. Dejte, angelčki, pejte do angelčkov te ženske in ni rečte, če lahko neha snema ta jajca. In na tak način si lahko marsikakšen pogovor razrešiš, marsikakšno dilemo razrešiš in lažje sodeluješ z ljudmi okoli sebe. Tako da, komu boš danes poslal svoje angelčke? Ja, bi rekel, da je marsikaj lažje v življenju, če lahko folku kar pereš možgane na daljavo. Zanimivo, da ima vse te sposobnosti z angelčki, ampak nikoli pa ji ni prišlo na pamet, da bi jih uporabila za dobro. Ne bi jih poslala nekam, da ustavijo kakšno vojno ali kaj takega, ne. Ona ima te angelčke rajši za svoj privat kupoprodajni oddelek. Dej ne seri, Uriel, no, dej ne seri. Pod 400 evrov ne grem niti za mojo mamo. Ja, vzemi jih pri Mihaelu in potem čez 2 meseca, ko ti crknejo, boš prišel spet nazaj do mene in še vedno bojo 400 evrov. Drugače je pa Tjaša že nekaj časa razlagala o teh angelčkih. Samo prej se je vsega skupaj lotevala ful bolj tako pseudoznanstveno. Kaj so angeli? Angeli so vibracijski balončki. Najlažje, da si predstavljaš tako, so vibracijski balončki. Ja, prej nisem čisto vedel, kako si te angelčke predstavljati, ampak zdaj, ko pa si rekla vibracijski balonček, vse drugo. Se pravi, kaj pa je vibracija? To smo že velikokrat rekli. Vibracija je svetloba plus informacija. Ne, ni! Ampak sej nima veze, ker Polje itak nehala razlagati o teh vibracijskih balončkih in so njeni angelčki postali nekaj čisto drugega, kot so bili na začetku. In angeli v bistvu nič ne naredijo kot taki. Oni nič ne zavihajo rokavov, zdaj bomo pa mi, ne, Tjaši pomagali, to pa to naredi. Angelčki parkiranja zrihtajte in veš kaj, vedno uredijo. Na neki točki je Pol ugotovila, da je to, kar govori, ful nepotrebno kompleksno za ta glup folk, ki jo spremlja. In je rekla, jebeš to. Gremo govori, da so to neki uni klasični angelčki, ki se pogovarjajo in delajo stvari namesto tebe. Kaj se sploh toliko trudim, sej ne prodajam teh teorij lih nekim doktorjem znanosti. Mogoče so še te angelčki malo preveč intelektualni za njih in bi rabili nekaj res retardiranega. Takrat sem ugotovila, da se nekaj posebnega, čarobnega zgodi, ko se mi povežemo s svojimi samorogi. Pač, če vi vidite kakšno boljšo razlago za ta prehod, komaj čakam, da jo slišim. Ko mi vzpostavimo stik z našim osebnim samorogom, se mi spomnimo svojega dušnega kraljestva, svojega doma, svoje osnovne vibracije. O, glej, spet je pripeljala nazaj vibracijo. Ne štekam, kaj te ženske toliko pritegne pri ideji nečesa z enim samim rogom in vibriranjem. Ko so meni angeli pred parimi leti rekli, takrat sem že zelo dolg časa kanalizirala angele, pa tudi kakšne boginje, pa so mi pa angeli rekli, veš, čas je, da spoznaš svojega osebnega samoroga. O, moj bog, so jo tej angli slučajno pustili. To, kar opisuje, mi deluje kot neka duhovna verzija tistega, ko punci rečeš, mislim, da je čas, da začnemo spoznavati druge ljudi. Okej, v redu bo. Hvala lepa, ne. Ne, Tjaša, res, daj spoznaj svojega osebnega samoroga, ne. Ko boš pripravljena, se ti bo predstavil. Sem rekla, lejte, že tako me imajo za ful čudno, ne. A zdaj bom pa še o samorogi govorila. Kaj si mislite, kako bom jaz to potem svetu povedala, ne? To pa res ne morem, že tako me imajo za čudno. Ne, Tjaša, nimamo te za čudno. Čudni so ljudje, ki spijo z nogavicami. Ti si daleč mimo tega. In jaz sem normalno šla naprej živeti svoje življenje, kanalizirala angele, tralala. Ja, samo klasične življenjske stvari. Zbudiš se, poješ zajtrk, kanaliziraš astralna bitja, greš na pilates. In potem grem en dan, en popoldan s prijateljicami v mesto, v Ljubljano. In se sprehajamo in sredi Prešernovega trga baloni samorogi, ne. Sami baloni samorogi. In jaz, lej, samorogi. Okej. O, moj bog. Gremo naprej. Hodimo, gremo mimo izložbe in v izložbi sami samorogi. In jaz tako, opa, ne, že spet samorogi, v redu.
Pa to je bilo takrat, ko samorogi še niso bili tako, zdaj so res povsod, ne? Takrat jih ni bilo, to je bilo, ne vem, par let nazaj. Ja, to je bilo že par let nazaj in vsi vemo, da samorogi so nedavno odkritje. In jaz začnem pisati, sporočila začnejo prihajati in vmes, ko pišem, jokam, in vmes, ko pišem, jokam. Eno A4 stran sem pisala, uro pa pol, ker sem se vmes trikrat jokala. Se pozna, jaz sem tudi ta video gledal trikrat več, kot je dolg, ker sem vmes brisal solze. In sem rekla, joj, pa res samorogi obstajajo. Dej bom se jaz povezala še samorogom od teh dveh prijateljic, ki sta bile takrat z mano, a ne? In v tiste me kliče prva in joka, kako je to lepo, jaz sem že 5-krat prebrala, sem se že vsakeč zjokala. Kje se dobijo vse te psihično nestabilne ženske na kupu, da ne morejo nehati jokati čez en list papirja? Kako pol zgleda, ko gre v trgovino? Okej, moram kupiti zobno pasto, gel za tuširanje, zamrznjeno zelenjavo. In takrat sem jaz začela voditi delavnice, v katerih se lahko povežeš s svojim osebnim samorogom. In ne veste, kaj je najbolj hecno? Od 10 ljudi, ki so prišli na to delavnico, je bilo 6 moških. In sem rekla, wow, ne morem verjeti. Zakaj tega ne more verjeti točno? Je tle lihkar priznala, da ima više mnenje o tipih, ali kaj? Wow, ne morem verjeti. Ponavadi so ženske te glupe. Moj samorok Lionel. Moj samorok Ronaldo. Je izjemno moder. In kadarkoli jaz rabim kaj, on men razloži stvari. To mora biti najbolj bizi samorok v zgodovini. In ne sem jaz domov na listu napisano sporočilo od samoroga. In ne sem to mojemu očetu, ne. In mu dam to za prebrat. In on bere in bere in bere. In grem pol k njemu pa rečem, pa zakaj tok časa bereš? Vse si že prebral, ne, dej. In me on pogleda z mokrimi očmi, solznimi očmi in mi reče, Tjaša. Kaj za to sem te spravil čez faks? Lani sva z Anjo želeli iti na Dunaj na en festival, ker obe zelo radi pleševa salso. In na koncu tako izpadlo, da mi dve nisva imele prenočišča. In je bilo treba tako, v 3 dneh je bilo treba pa to je december, Dunaj december, veste, kako je Dunaj na decembru, ne? Niti ne, eni imamo delo, ne prodajemo vsi z medrem folku kart za 30 evrov, da imamo za dopuste. In jaz rečem, Lionel, dragi moj samorogec, ti si odgovoren za uresničevanje mojih želja, prosim, naredi, uresniči mi, da bom jaz imela super prenočitev na Dunaju. In na koncu sem spala za darilo v hotelu s 5 zvezdicami, v najbolj mehki posli, v najbolj fancy predelu Dunaja. Zaston. Pač, ne nisi. Nočitve v takih hoteljih so decembra tudi čez Jurja in to, če naročiš vnaprej. Da si ti kar dobila neko super fancy nastanitev na licu mesta za stonj, si se ali gladko zmislila, ali pa si nam samo zamolčala, da si si odelila s tem tipom in njegovim samorogom. Kakšna debilna zgodbica, jaz ne morem verjeti. To je ženska verzija tistega, ko ti kolega razlaga. Sem šel na kurbe in sem jo tako dobro položil, da pol mi je rekla na koncu, da sploh ne rabim plačati. In pol me je drugi dan povabila na večerjo. In sem spoznal njeno družino. In jo tam še enkrat. Neverjetno mi je, kako se ne rabi niti za sekundo potruditi izpast kredibilno in folk jo še vedno posluša. Odrasu folk z otroci in z volilno pravico. Nič, meni je bilo dovolj civilizacije, jaz si grem graditi bunker nekam v gost. Hvala, da ste pogledali to grozoto do konca, lahko lajkajte video, če vam je bil, karkoli vam je pač bil. Če mi rata v gozdu napeljati internet, se lahko naročite na moj kanal, da vidite tudi prihodne objave. In seveda, izkoristite Surfsharkovo ekskluzivno Black Friday ponudbo, tako da kliknite na moj link v opisu. Hajde folk, čau!